K3, вежда бо пестро. Значения се е държавно първенство. Играмо по цели държави. Свесто, се вежда чен ти прави. Prvak Samsung državnega prvenstva košarke 3x3 letos odpotuje na mednarodni turnir v Švico, v Lozano, kjer se bojo pač pomerili z enim izmed najboljših ekip v Evropi. Posebnost letošnjega turnirja, finalnega turnirja, je točkovanje. In sicer finalni turnir je 50% bolj odvrednoten kot ostali regionalni turnirji, kar pomeni, da smo dali turnirju malo večjo vrednost. Ker na podlagi tega zbiramo tudi reprezentanco, ki bo zastopala Slovenijo na mednarodnih turnirjih v ženski, članski in pa v 18 kategoriji. Tako da samo prvenstvo oziroma državni prvak še ne odloča o tem, ali bo zastopal reprezentanco. Mi v bistvu zdaj že tretje leto poteka ta svetovna serija ulične košarke. Mi smo en redki ekip, se pravi pro šport Škorci, ki smo uspeli v bistvu in prvo in drugo leto in tudi letošnjo leto na teh tekmovanjih biti. Tako da nam je to neka čast in ne vem, jaz imam občutek, da lažje zmagamo na kakšnem tekmovanju v tujini kot pa doma, ker imamo v bistvu v teh ekipah resnično močno konkurenco. Ekipa, ki zastopa Slovenijo na mednarodnih tekmovanjih, pa to se šteje evropska prvenstva, svetovna prvenstva ter olimpijske igre, predvsem za mlade, je ekipa, tista ekipa, ki v celi sezoni zbere največje število točk. Sicer sem bil že v reprezentancah v mlajših selekcijah, ampak v članski še nikoli. In zdaj po dolgem cajtu bom spet zastopil v Slovenijo, kar je, mislim, da največja čas, kar je igralec lahko ima. Letos je tudi ena novost na mednarodnih turnirjih, in sicer FIBA Europe je prvič organizira evropsko prvenstvo v košarki 3x3. Naša ženska ekipa je že upravila s kvalifikacijami. Uspelo se nam je tudi uvrstiti na evropsko prvenstvo, ki bo potekalo letos v Romuniji. Nivo igre tam je mogoče malo drugačen kot pri nas. Ekipe so močnejše, vse imajo sabo trenerja, vidi se, da so igralke uigrane, da so se pripravljene na tekme. Tudi fizično so močnejše, ampak je bila to za nas ena zelo dobra izkušnja, da bomo vedeli malo kaj pričakovati v Romuniji septembra. Naše fante čaka kvalifikacijski turnir v Rigi v začetku avgusta v sestavi Blaž Črešnar, Rok Smaka, Jasmin Hercegovac ter Aleš Kunc, ki so že kar dobro uveljavljena ekipa, saj so bili lanskoletni prvaki svetovne turneje ter zmagovalci All Stars v Dohi, tako da glede na njihove izkušnje ter znanje nedvomno upamo ter si želimo, da se bojo tudi preko kvalifikacije uspeli vrstiti na glavno prvenstvo v Bukarešti. V bistvu smo šli v to 3x3 čistko iz tega, da polet, ko ni treningov, ko ni tekem, da se malo družimo, da gremo malo na igrišče, da odigramo kakšne tekme. Iz tega se je pol to razvilo v bistvu ta reprezentanca. Tako da še vedno me to bolj dojemamo kot eno druženje, kot eno pač med poletjem igranje košarke. Ampak zdaj smo videli, da če bomo hoteli mogoče kakšen rezultat ali pa kaj doseži, da je treba tudi malo več potrenirati pa se malo bolj uigrati. Bilo je ful vroče, drugač, ekipa je fenomenalna, pač v finalu nismo tako dobro igrali, ampak vse smo imeli malo sreče. Glavna značilnost te rekreativne lige pač je v temu, da igralci ne smejo igrati iz prve, druge ali tretje slovenske lige. Ne. Tako da pač igralci, ki smo včasih igrali košarko, pa nekateri, ki jo igrajo zgolj iz veselja, ne, se lahko pač udeležujejo turnirjev. Ne. Jaz bi tudi rad čim več povabil, ker letos se bo udeležba malo majhna, ne. Tako da bi rad naslednje leto povabil, da se čim večjem številu zbere tudi rekreativni košarkaši. Ne. Je močno, no. Ta rekreativno včasih malo tako spada zraven, ne. Se kar igra košarka. Turnir je bil enkraten in uživali smo vse punce.
Hvala Bogu se je dobro končal za nas, vse je zmago in res svaka čas organizatorjem, uživali smo in to je to, pika na i. Bilo je dosti na petih tekem, ampak na koncu smo se izkazali in postali prvaki. Pomeni nam zelo veliko, zato ker smo tudi lani že bili prvaki in smo upali in se trudili celo poletje, trenirali zato, da bi tudi letos to nam uspelo in nam je uspelo. Jaz mislim, da sta bile dve ekipi, ki sta si zaslužile letos finale. Mislim, da smo obe ekipi največ pokazali letos na vseh turnerjih. Tako da vedeli smo, da bo na nož. Mi smo večni rivali, zmer so težke tekme. Tukaj je psihična moč zelo pomembna. Danes smo imeli srečo, kaj ne rečem, zaslužili smo si. Finalni turnir je bil v bistvu odraz letošnje sezone državnega prvenstva. Tri ekipe smo v bistvu izstopale vseh pet turnirjev. Na koncu smo v bistvu bili mi pa ta ekipa drugovrščena, zaslužena v finalu. In na koncu se je pač zgodilo, da je odločila ena žoga. Poznam zelo malo igralcev, ki lahko igrajo in dvoransko in ulično košarko in so v posotu uspešni, ker je zelo različen stil igre in mi se tukaj najdemo, mi igramo že toliko let skupaj in v dvoransko in ulično, tako da smo res klapa, no? Tako da tukaj se zelo pozna. Rezultat imamo, vse imamo, sami igrajmo! Malo mi je žal, ker smo v bistvu v finalu že kar imeli neke razlike, ampak smo v bistvu z, mogoče tudi z lastnimi napakami dovolili tekmico, da se je vrnil. Na koncu pa ne vem, ena božja pomoč, ne vem kaj je bilo, da smo to v bistvu uspeli zmagati. Thank you.
veselim se v bistvu nastopati, zastopati Slovenijo, zastopati slovenske barve in upam, da bomo tudi uspešni na teh tekmovanjih. Košarka 3x3, veš, da bo pestro, začenja se državno prvenstvo. Igramo po celi državi, vesto, vse veš, čem ti pravi.